Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah Nove 24 TV. Po potrditvi nove ministerske ekipe 15. slovenske vlade v državnem zboru bo danes potekala primopredaja poslov na različnih ministerstvih. Po trenutnih podatkih se bodo zaenkrat srečali novi in stari zunanji obrambni okoljski ministri, kakor tudi njihovi kolegi za delo, javno upravo, zdravje in kulturo. Najbolj zgodan je bil prevzem poslov na gospodarskem ministerstvu, kjer je Matjaž Han zamenjal Zdravka Počivavška. Sledili sta jima srečanji Tanje Fajon in Anžeta Logarja v Mladiki ter Marjana Šarca in Mateja Tonina na obrambnem ministrstvu. Andrej Vizjak je posle predal Urošu Brežanu, napovedani pa so tudi sestanki Luke Mesca in Janeza Cigler Kralja, Boštjana Koritnika in Sanje Ajanović-Hovnik, Danijela Bešič-Loredana in Janeza Poklukarja ter Aste Vrečko in Vaska Simonitija. 15. slovenska vlada je že na prvi seji v sredo izvedla številne kadrovske rošade. Zamenjave so sicer običajne, a ko je to storila prejšnja Janševa vlada, so jih osrednji mediji pričakali na nož. Vlada je sprejela ugotovitvene sklepe o prenehanju opravljanja funkcij dosedanjih državnih sekretarjev in imenovala več drugih, ki bodo v pomoč predsedniku vlade in novoizvoljeni vladni ministerski ekipi. Med njimi je tako veliko tistih, ki se jim na splošnih volitvah ni uspelo vrniti v državni zbor. Omeniti velja imenovanje Dragana Barbotovskega na mesto vršilca dolžnosti direktorja UKOM-a. Na mestu generalnega direktorja policije pa je kot vršilec dolžnosti Antona Olaja zamenjal Boštjan Lindav. Se pa opravlja tudi poimenski pregled vseh zaposlitev na ministrstvih in vladnih službah med 1. januarjem 2020 in 1. junijem 2022, kar bi lahko nakazovalo politiko revanšizma. Premier Robert Golob je pa včerajšnji seji vlade potrdil, da je Janeza Stuška na mestu direktorja Slovenske obveščevalno-varnostne agencije kot vršilec dolžnosti za največ 6 mesecev zamenjal Joško Kadivnik. Kadivnik je izkušeni obveščevalec z dolgim stažem na Savi, kjer se je zaposlil leta 1988, od leta 2001 pa zaseda vodstvena delovna mesta. So pa zamenjali tudi vodstvo obveščevalno-varnostne službe, kjer bo Jaroša Britovška kot vršilec dolžnosti zamenjal Andrej Fefer. V avli mestne občine Maribor so danes odprli žalno knjigo ob smrti pisatelja Borisa Pahorja. Pahor je bil namreč od leta 2010 častni meščan mesta Maribor, priznanje pa so mu podelili v znak zahvale in spoštovanja za življenjsko delo ter prispevek k slovenski kulturi, njenemu mednarodnemu uveljavljanju in prepoznavanju. Vpis v žalno knjigo je možen danes od 8. do 15. ure in v petek od 8. do 13. ure. Pahor je umrl v ponedeljek v 109. letu starosti na svojem domu v Trstu, vse življenje pa je opozarjal na nevarnosti totalitarnih režimov, katerih žrtev je bil tudi sam. Ob smrti so se mu poklonili kulturniki in politiki, odzvala pa so se tudi Združenja Slovencev v Italiji in Avstriji. Neidentificirani strelec je v sredo v Tulsi v ameriški zvezni državi Oklahoma v poslopju zdravstvenega centra St. Francis ustrelil 4 osebe, več pa jih je ranil. Streljal je tako s pištolo, kakor tudi s puško, na koncu pa si je sodil sam. Tamkajšnja policija tako žrtev kot tudi storilca še ni identificirala, prav tako pa je neznan tudi motiv za takšno zavržno dejanje. Je pa bilo posredovanje policije tokrat hitrejše kot prejšnji teden v teksaškem mestu Uvalde, kjer je do posega policije prišlo po 1 uri in pol od začetka streljanja. O streljanju je bil tokrat obveščen tudi predsednik Joe Biden, ki je prizadet in ponudil pomoč zvezne vlade, sam pa se zavzema za zaostritev zakonodaje glede dostopnosti orožja. Sedaj pa še k vremenu. Po sončni sredi bo tudi današnji dan zjutraj pretežno lep, le popoldne in zvečer se utegne pooblačiti. Krajevne plohe in nevihte, ki bodo ponekod spremljale konec dneva, pa tudi niso izključene. Poglejmo si torej, kaj še pravijo meteorologi. Danes dopoldne bo po večini sončno, pozno popoldne in zvečer pa se bodo od severa pojavljale krajevne plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. Možne bodo tudi posamezne močnejše nevihte. Zapihal bo severovzhodnik, po noči na Primorskem šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 30 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, sprva ponekod v notranjosti pretežno oblačno in ponekod po nižinah megleno. Popoldne bo lahko nastala kakšna ploha ali nevihta, nekaj bo možnih tudi po noči, predvsem v severnih krajih. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 18, najvišje dnevne pa od 25 do 31 stopinj Celzija.
Prišli smo do konca novic, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost. Mi se zopet vidimo ob 14. uri, ko bomo znova veseli vaše družbe. Do takrat pa nasvidenje.